Šta pa to je prehvanje? Pofrle bil strgov ajzl. Hej! Pridi ven, zverina pijana in drva na cepi! O, ti še pokažem! Jeppe! Jeppe! Hallo! Hier si! Jeppe! A vi ste gospod oskrbnik? Prišel sem iz tera denar, ki ga dolgujete gospodu baronu. Prosim vas, če bi lahko podaljšali rok za nekaj tednov. Jeppe mi je zapravil ves denar, ta mrcina. Zelo nerodna stvar. Kaj pravita? Se veste, gospod oskrbnik, v tej zadevi je baron neusmiljen. Verjemite, da v celem okraju ni tako smrdljivega lenuha in pijanca, kot je moj mož. Jo, saj ga komaj prebudim. Ta kanalija ve, da je danes sejem in drva je treba nacepiti, pa še kar naprej brezkrvno drnjoha na hajzlu. Predlagam, da preiščemo vse sobe, obrnemo vajto na glavo. Uboham denar. Ne prehitro, kolega. Lahko se pa drugače zmenimo. Prepelica moja. No daj, Nile, nasmehni se malo. No vidiš, sem te pa ne spravil dobro voljo. Moramo naprej popravki. Gospod baron je vedno bolj seten. Adijo, srček moj. Adijo, prepelička. Adijo, prepelička. Srček moj mi pravi. Večkrat mi je oskrbnik že rekel, v cerkvenih bukvah piše, da mora biti žena pokorna svojemu možu. Toda v dninarski pogodbi z baronom pa tudi piše, da moram vzdrževati svojo kmetijo in plačevati dnino. Ja, in tega ti ne bi zmogla, če ne bi svojega moža vsak dan vlekla za lase in ga naganjala k delu. Jakob, kje si? Jakob, pa gremo, mogoče pridile kaj dobimo. Mogoče imaš ganja ali pa vina. Dobro jutro. A boste požirek žganja? Ja. Malo se bo prileglo. Super. Mile, greš nami na seje. Ne, kje pa? Ne moremo doma. Vsak čas bo ena krava telila. Mož, ta krava pa samo pije in lenuhari. Iz postelje ga vozi, pa brcni ga v rit, da se bo trenutno zredil. Ja, saj bi ga, pa sedi na hajzlu in spi. Ne zamerte, brez hlač. Zato je moral pič tako iz kljuke in masirati mojega dobrega Jepeja. No? Edino, kar se boji, je mojster Erich. Ja, tako namreč pravim biču. Mei Sven ist manchmal auch so blöd, dass ich mit Nudelholz auf den Kopf schlagen kann. Name. Gestern habe ich gesagt, er soll bitte sein Teller vom Mittagessen wegräumen. Wisst ihr, was er gesagt hat? Kaj? Hvaležna bodi, da sem pojedel to godlo. Moj Kristofa sem to naredil. Bi mu zvrnila godlo na glavo, po vrhu pa bi mu presolila tako klofuto, da bi 3 dni sanjal sami govori. Dobro. Jaz sem pravzaprav
ne smem pritožiti. Mojemu Angasu reši prav vse, kar da na mizo. Ima zelo dober apetit. Včeraj sem pripravila piščanca, preden sem ga dala v pečico, ga je že požrl. Saj smo ženske samo krive, da moški kako ravnajo z nami. Razvabile smo jih. Ne name. Dobro jutro, dragi. Si že doma? Jo, kaj ti naj skuham, da te ne bo napihnilo? Nile ima že prav, če ne zaleže nič, naj pa zapoje bič. Tako je. Weißt du, die Peitsche ist auch nicht immer das beste Rezept. Ne. Može mi je treba pokazati, kako z nami bi tudi ljubeznive. A ste razumele, vobe? Pač v našem času ni dojenčki. Mojega Angasa je zadnjič bolj v trebu, ker je preveč jedu. In kako je trpel, revež. Celo noč sem mu masirala trebušček. Ja, upam, da mu je odleglo. Ja, se jaz mojega jepeja tudi masiram. Ampak svoj stromeriko. Kako ga lahko prenašaš? Jaz bi ga že davno izpodila. Mojemu Larsu samo ukažem in takoj me uboga. Zadnjič se je motal okoli mene, ravno ko je mleko vzkipelo. Ukazala se mu, pusti me in izginil. No, in kaj je naredil? Zdaj ga že en teden ni doma. Srečna. Skojiti, ja. Also wie mir das Sven geheiratet hat er mir den Himmel auf Erde versprochen. Na, ne. Jetzt denke ich manchmal, če to so, nebesa mi je Beku še ljubši. Kaj mi je moj vse obljubljal? Moja ljubica, ko bova enkrat poročena, bo vse drugače. No? Prav je imel. Jaz spim zdaj na podstrešju, on pa v kleti. Nile, hvala za žganje. Hvala. Nile, kaj zdaj, gre z nami ali ne? Kje pa ne utegnem, danes bo šel jepe. Adijo. Dobro jutro. Dobro jutro. Imaš veliko dela, vidim. Ali je krava že telila? Vsak čas bo. Prej je imela hlača že pod kolenom. Pozabi. A greš na sejem? Ne, župniku pelem bero i še zaradi žegnanja se moramo spraviti. K župniku. Pozdravi ga in mu reci, da je vse res, kar sem mu zadnjič pripovedovala. Si res je povedala? Skoraj vse. Kaj je rekel? Meni lahko zaupaš. Sem takoj za župnika. Nič posebnega. Po 2 urah me je prekinil in rekel, vse drugo se pa z mežnarjem zmeni. Si vidiš? Saj sem vedel, da bi župnik zaupa. Zdaj mora pa pohiteti se oglasiti vrabček. Adijo. Hej, Jepe, zverina! Si še zlezu hlače? Bi se rače enkrat pogovoril z mojstrom Erikom, a? Najprej nacepi drva, potem pa nasejer. Marš, lenova smrdiva! Zdaj gre svinja žret. Jaz, ubogi mož, moram pa 4 milje daleč, peš, s praznim želodcem in suhim grlom. No, ali
Ali ima še kdo tako prekleto babo kot je mene? Resnično mislim, da je satanov oseb. V 10 letih, kar sem jih odslužil pri vojaški policiji, nisem dobil toliko poriti, kot jih kasiramo te hudičeve babure v enem dnevu. O jepe s hriba, ubogi stari jepe, za vas se smeje, kot te žena tepe, pa oskrbnik te z delom goni in te psuje, povrh ti mežnar žena zalezuje, zalezuje. O moj jepe s hriba, vsak dan vrčna giba, jepe s hriba, ki ga nikdar nima dosti, polno drenkove in bridkosti. Jepe s hriba, za tolažbo vrčna giba, Boga tebe Božja šiva. O moj jepe s hriba, o moj jepe s hriba, o moj jepe s hriba. No, če bi bil malo prismojen, se ne bi gnal toliko k srcu, tudi pil ne bi. A znana stvar je, da sem čusten človek. Zato čutim močneje kot drugi, zato moram piti. Moj sosed Kristofer, s njim kot dober prijatelj, pogosto pravi: "Vrag te vzemi, jepe, moral bi se upreti in stara bi se vnesla." Ja, pa ne morem se upreti iz 3 razlogov. Prvič, nobene korajže nima. Drugič, presneti mojster Erik visi tam za posteljo in na moj hrbet niti pomisliti ne more, ne da bi se zjokal. In tretjič, ker sem, ne da bi se hvalil, lepega značaja in dober kristjan, ki nikoli ne išče papira. Še z mežnarjem nekim mi zalezuje babo. Za 3 glavne praznike mu dajem v cerkvi še miloščino povrh. V njem pa ni niti toliko časti, da bi mi v vsem letu plačal vrček piva. No, sicer pa sem tako dobro srčen, da ne bi ženi nikdar štregel po življenju. Nasprotno, ko je lansko leto imela zlatenico, sem si prav želel, da bi ostala živa, saj pekel je že tako in tako prepoln slabih bab, no in vrag bi mi jo lahko poslal nazaj, pa bi bila še slabša kot je. Če pa umre mežnar, bom vesel zase in za druge. Saj mi dela samo škodo in še za nobeno rabo ni. Mrha še svečanje z navlice na oltar, poje pa tako, da pes povegne, če ga sliši. Veste, zadnjič nisem mogel več strpeti in sem zinil kar pred župnikom. Mežnar, ne poješ čisto. A veste, kaj mi je odgovoril? Čiste mu je vse čisto. Pri tem je še sklenil roke kot sveti Alojzij na oltarju. Tako je, vidite. Če pomislim na to cerkveno podgano, me zgrabi žeja. In kadar me zgrabi žeja, moram piti. Grem. K Jakobu moram, on mi bo še dal štampe na kredo, kajti nujno moram nekaj popiti, da se zbudim. Hej, Jakob! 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 Dobro jutro, jepe. Dobro jutro, Jakob! Rada si pa zgodaj na nogah. Daj mi za krajca žganega, Jakob. Ja, dam je. Samo krajcar mi daj. Viš kaj, prinesem ti ga, ko se bom vrnil z mesta. Ali pa jutri. Na kredo jaz ne točim, to bi pa že lahko vedel. Kaj res nimaš niti krajcarja pri sebi? Nimam, pri moji duši, da ga nimam. No, razen tistih, ki mi jih je dala žena za v trgovini. Pri nakupih jepe dobiš lahko procente ali pa reče ženi recimo, da se je popar strašno podražil. Kaj? Ona meni popopra hrmet Ja, ničem. saj ji lahko prisežeš, da se je vse podražilo. Zabit si kot bik. Ja, Jakob! Na vse zadnje imaš prav. To res lahko storim. No vidiš. Kaj pride na jepe?
Glej, Jakob, sam med svoje rej imam. In krajcar mi moraš vrniti. Ja, ja. Na zdravje, Jepe. Na zdravje, Jakob. Na zdravje vsem prijateljem in dobrim ljudem. Vrag nam vzamejo skrbnika in mežnarja in vse ostale. O, vidiš. Zdaj je to notri toplo kot v štali. Srečno pot, Jepe. Živijo, Jakob, živijo. Hej, stara! Kaj pa razbija, stara? Kakšen denar? Kaj mene briga tvoj denar? Kje imaš denar, ki si ga shranila za sem? Kam si ga dal? Najbolj si ga sama zapravila, saj kar naprej kupuješ tiste preklete cunje. Saj vem, da si ga ti vzel, vse ne bi bilo prvič. In ti mi praviš, da zapravljam denar? Ali ne vidiš, da že celo leto hodim v iste obleki? Ja, pa saj si čedna v tej obleki. Nov v novi ne boš nič lepša. Veš kaj, ta prekleta spufana gostilna in to danes sta te čisto pokvarila. Kako sem te sita? Ja, ko ravno govoriš o sitem, kaj pa bo danes za kosilo, moja draga sopruga? Kaj boš jedel? Danes boš jedel kislo zelje, klovaso si pa nariši. No, tekla, kaj me nimaš več rada? Tebe? Rada? Smrdiš kot ihurst. Kar strese me, če se spomnim, da moram ležati poleg tebe. Vidiš, jaz pa zmeraj mislil, ko se tako treseš o meni, da te zebe. Veš kaj, Jakob? Vse življenje delam in skrbim za šte preklete spufan gostilno. Kuham, perem, šivam, pospravljam. Skrbim za tistega prekletega žganja ne zmenka. Ti pa delaš menoj kot za nacunjo. Veš kaj, dosti imam. Grem. No, pomiri se, tekla, pomiri se. No, saj cenim tvojo delo, ampak kaj za hudiča me zmeraj s tem prekletim denarjem dražiš? Ali ti misliš, da sem jaz tvoja dekla ali kaj? Noče, grem. Tekla? Kaj hočeš? No, pridi ven. Kaj hočeš? Pridi ven. Na, tu imaš denar in pojdi na sejem in si kupi novo obleko. Stari, boš videl, kako bom lepa. Kako te imam rada. Hej, Jepe, kam pa kam? Jakobu moram, da si dušo malo priveže. Spet imam suho grlo. Ko bi ga mogel še malo. En požirek za en krajcar. En štampej za en krajcar. Ja, kaj pa je štampej za človeka moje velikosti? Nič, če do želodca mu ne pride. Žena, ti ne veš, kako se je vse podražilo. Milo se je podražilo, pa sol in popr. Vse ti ne morem povedati, kako se je popr podražil. Če se samo spomnim, kako me ona popra po hrbtu. Ko bi vsaj te preklete gostilne ne imel pred nosom. No, če pomislim, da bi se vrnil v gostilno, mi hrbe takoj reče, tiho, obrni se proti mestu. Ja, pa kako bi telo moglo tja, ko pa se mi glava kar naprej obrača proti gostilni. Strela. Glava je glava, telo jo vendar mora ubogati. Zdaj bo pa hudir. Tu meni dviga se prepir. Pojdi in ga rukni, mi želodec pravi, a svari me, Jepe, brž se vstavi.
noge bi kar same stekle spet gostilno. Pamet pa mi pravi, mož, to ni pravilno. Zdrava pamet, hrbet, noge in želodec, vsak me k sebi vleče, cuka za povodec. Noge gremo v mesto, rok naj vzame žganje. Krčmo, mesto, krčmo, mesto, krčmo, mesto. Težko potovanje. Jakob, Jakob, moj duši, Jakob, kje si? Oglej ga, je pa se kaj pozabil. Ja, pozabil sem, da sem že, danes sem tako strašansko že. Vidiš, a to sem že prej mislil. Vedel sem, da ti bo to premalo. Ja, kaj pa je teh nekaj kapljic za človeka, to je teže in to je postave. Saj so ti komaj omočile grla, do želodca še prišle niso. Vidiš, to pravi tudi želodec. Zato mi ga kar hitro nalij za 2 krajca. Ja. Najprej denar je pe. Zdaj počakaj, mrha, da izpijem. Najprej denar, drugače ti ne dam niti kapljice. Kaj mi ne verjameš, žito deruški? Ja, vidiš, je pe prav v tem grmu teči zajec. Krucenal, Jakob, kako to misliš? Pa hočeš nemara kakšno reči čez mojo čast? O, tvoja čast. Tvoja čast je pa še predesa kaj več. To pravi tudi mešna, skapaj sreča. Kaj ko bezdaš tenica krčmarska, kjede ruki, ti sebe nič vredno, nič pa... Ne vaš tako prastop piješ pa samo za denar. No, čakaj. Tu imaš vse mrha lakomna. Daj, prinesi celo pletenko. No, vidiš. Da boš vedel, zaradi tistega mežnara ne dobiš niti kapljice. Sneto življenje. Počakat moram, da se mi jeza poleže. Ne jezi. Tu v grlu mi gori, v želodcu kadi. Ne jezi se jepe, jeza škoduje. Pa res nisem mislil nič slabega. Moram splakniti jezo, topit moramo skrbnika in mežnarem so obe do življenja. No, ne žampaj tako, ne nalivaj si tako glasno. Ti si moj prijatelj, Jakob. Na, srkni ga. Na zdravje, Jakob, na zdravje. Jakob, a poznaš to pesem? No, poslušaj. Katera? Blažek, kako te imam rad. Moj, ne prekucni, ne prepad, še nocoj. Vidiš, to pesem sem zložil jaz sam. Ja. Ko si zložil, ne pa pesem. Je pa ni tak bedak, kot si misliš. Jaz sem zložil že več pesmi in vsaka je drugačna. No, poslušaj tole, to je tudi moja. Bolj ko gasiš, bolj goriš, bolj ti gre v lase, na koncu te požre bela miš. A ti ni več za špase. Na zdravje, Jakob, na zdravje. Na, srkni ga. Na zdravje, Jepe. Danke, Jakob. No, lepi, naj te tajfel pobere. Jepe, ti znaš tudi nemško sprehati. No, kaj pa da, to je znana stvar. No, poslušaj. Aum Teufel, Pfui Teufel, fix lauder, mieser Tisch, rieber Fisch. Vidiš, znam. Samo da mi te besede ne gredo tako zlahka z jezika, razen takrat, kadar ga ima malo pod kapo. Potem ti gredo z jezika za enkrat na dan. 10 let so služil vojsko, pa ne bi znal jezikov. Ja, kaj mislim, jaz tega ne vem. No, saj smo bila 2 leti skupaj v isti kompaniji, se ne spomniš? Sakrament, ja, zdaj sem se spomnil. Jako, tebe so tam hoteli obesiti.
Si začel bežati, ko si orišal na nepravo stran. Ja, hoteli so že, pa so me pomilostili, se ne spomniš? No drugače zdaj ne bil tukaj. To imaš pa prav, ja. To imaš pa prav. Sicer pa je le škoda, da te takrat niso obesili. Zdravje, Jakob, zdravje. Čakaj. Ali si bil tisti bitki, veš, tam no, Sakramenca, veš, kje? Katere? Ležimo ti zavrtani v zemlji kot miši v siru. Tišina kot v grobu. Kar naenkrat zaslišim, kako se nekomu od strahu trgajo hlače. Potem pa prva salva. Druga salva, presk! Jebe, pazi, Madonna! Tretja salva! Presk! Pazi! Presk! Jebe, pazi, Tenko! Presk! Na zdravje! Na zdravje! O, vidiš, to ti je bila bitka. Vojaki so cepali kot muhe. Pa veš, Jakob, da sem jaz ostal živ. Nikam mi tega ne pravi, Jebe. Drugače bi zdaj ne bil tu. Imaš pa tudi prav, ja? Veš, jaz se samo čudim. Čemu se čudiš, Jakob? No, povej. Nič. Ne, jezil bi se name. Jaz, da bi se jezil na te. Za koga me pa imaš? Veš, ne gre mi v glavo, kako se tak vojak, kot si ti bil, boji svoje žene. Zakaj te je pa prijelo, Jakob? Jaz, da bi se bal žene. Zakaj te pa potem mlati kot žito? Veš, kaj je, pri maži nekaj gorkih pa boš videl, kako bo postala krotka. Pa to vendar ne gre, Jakob. Zakaj, da bi ne šlo? Ja, vidiš, ko si pa taka dobrična in strašno nežno dušo imam, Jakob. V duši vidiš, v duši pa imam žalost. Včasih se mi nabere toliko te žalosti, da bi tulil kot bik. In veš, včasih to tudi počnem. Zalezem se kam in tulim tako. Vidiš, potem moram pa kaj popiti, kot na primer zdaj. Naberem se ga kot berač mraza. To je ta Oveja žeja, nič ne ve, kaj to je meja. Vodi že imajo ideja, pa me noč in dan naceja. Jakob, prinesi še žganja. Sicer nisi moj prijatelj. Prijatelj gor ali dol, na kredo jaz ne točem nikomur, pa če pride sam gospod oskrbnik ali pa mežnar. Zakaj gruješ po meni s tem oskrbnikom in mežnarem, ki semenič vredno? To sta lupa, barabic, meneta. Jaz pa sem tvoj prijatelj. Jebe, jaz sem pa gostilničar in točim samo za denar. Kaj? Ti da si gostilničar? A veš, kaj si ti? Gostilničar? Veš, kaj si ti? Pa smrgovina, prijavka, Rečno pot je barava, ki ljuti smrgovina. Jakob, počakaj, Jakob, prijatelj. Ti še kozarček, prijatelj. Pred sabo imam že lep kos poti. Ti lutar padiški, ti klete vseh dol in si rod in mrhav štirsta. Če boš od danes naprej točil za ston, ne bom več pil pri tebi, ne?
Za nekaj umazanih krajcarjev si izgubil prijatelja. No, zdaj pa. Gremo. Ja, kam gremo? No, kam me nesete, novice moje? V mesto ne. V mesto ne, tja sploh ne gremo. Pojdimo skupaj nekam drugam. Nekam tam, kjer je tiho, krasno, ker ni ne oskrbnika, ne mežnarja, ne žene. Tam, ob nebeškem kruhu, ležali bomo na trebuhu. Tam, nebeškovice pili, si vsečki ritlavili. Tam, pa bomo prav veseli, nebeške pesmi peli. Kaže, da bomo letos imeli dobro letino. Poglejte, kako gost je ječmen. Res je, vaša milost. To pomeni, da letos tone ječmena ne bo vredno več kako lani. Ja, potem takem je denarja zmeraj enako. Pa naj bo leto dobro ali slabo. No, saj tistega, ki ga prijemamo od tebe, je zmeraj enako. Če reče vaša milost, da mi ne verjame? To ni važno. Kmetje pa le živijo bolje, kadar so letine dobre. Res ne vem, če to drži, vaša milost. Kmetje se neprestano pritožujejo, ali bo letina dobra ali ne. Če pa imajo kaj pod palcem, pa pijejo več kot ponavadi. Tu živi gostilničar, Jakob ga kličejo, ki ne malo pripomore k njihovi revščini. Treba bi ga bilo vzeti malo v roke. Kaj pa je tam? Truplo! Same nesreče, kamor se ozreš. Tam. O, spet se ga nalezo do nezavesti. O, ti kloda pijana. Zdaj vidite, vaša milost, kakšne križe imam s temi ljudmi. A ga ne zbudim? Ne, pusti ga, naj spi. Rekel bi, da je potreben spanca. Kaj, če bi se z njim privoščili šalo? Ne bi imeli vsaj kaj pripovedovati v mestu, ko se vrnemo. Šalo? Res bi ga bilo treba malo kaznovati. Samo, kaj naj storimo z njim? Ja. Kaj, če bi ga do golega ostrigli in mu namazali glavo z globinom? Potem bi pa šli gledat, kako ga bo sprejela žena. Ne. Nekaj podobnega smo si nekoč že privoščili. Najti moramo nekaj posebnega, nekaj novega. Ja prav, to da kaj? Tam je raj. Sanja se mu, da je v raju. Le kakšen je njegov raj? Hej, posvetilo se mi je. Kaj, če bi ga odgnali na grad, ga slekli in položili v eno najlepših postelj. Ko se zbudi... Bo mislil, da je v raju. Ne, ali pa da je baron. No, če bomo z njim počeli vse in z vsem, kot z baronom, ga gotovo tako zmešamo, da ne bo več vedel, kaj se z njim godi. Ja, visimo! Dobro, naj bo po vašem. Odnesite ga na grad.
In če ne bo verjel, da je baron, mu damo spet pit in ko zaspi. Ga spet v tej obliki odnesemo in položimo na gnojišče domače koče, kjer ga bo dobila žena. In pa se spodi, pomislil, da se mu je vse samo zdelo ali sanjalo. Ali imel da tudi, da je bil zares v raju. In da se je zakaz moral vrniti v pozemske življenje svoje žene. No, mogoče se potem poboljša in ne bo več pil. Kaj pravite? Oblecite ga v mojo nočno srajco in ga položite v najlepšo posteljo. Obljubi mi, da ga nihče ne zbudi. Da ga nihče ne zbudi, to vam lahko obljubim. Kaj pa bodo k temu rekli ljudje, vaša milost? Nočem slišati nobenih ugovorov. No, pojdimo in medtem premislimo, kako in kaj z njim. To opico oblečemo v brokat in damo grajsko postelj spat. In vinski brat in kuritat pomislil, da je grof bogat. In hujši bo, ko vragov svat.
O, pri moji duši, kaj pa je to? Naj se godi z menoj, kam sem zašel? O, kakšna lepota. Gotovo še spim in se mi zdi, da sem tam pa tam. Ne spim. Toda kje je moja koča, moja žena in kje je Jepe? Ej, Jepe! Jepe, oglasi se! O, Guča, kako naj se pa oglasim, če me ni tu? Če se pa pa mogoče v nebesih. Nile! Nile! Tudi njeni tu, torej sem gotovo v nebesih. Kaj? Kdaj neki sem umrl, da se tega sploh ne spominjam? Mogoče je ta umrl kdo drug in jaz sploh nisem jaz, marveč tisti drugi. Kako drugi, kakšni drugi, ko me še vedno boli hrbet od biča. Obnašam se kot jaz, govorim kot jaz, torej kdo sem, če nisem jaz? Jaz sem jaz. Sem jaz, Jepe z hriba, siroma kmet, lakotnik, sužen, rogonosec. Jaz sem jaz, ničesar drugega nimam kot to, da sem res jaz. Kdo me hoče Evropa, če poslednjega, kar imam? Jaz sem v spinju, vse se mi samo dozdeva. Čakaj, kaj če bi si primazal krepko klofuto, mogoče se pa zbudi? Ne spim, zbujet sem. Ja, čakaj, kaj pa? Pa če sem umrl in sem zdaj v tam pa tam. Premislim. Včeraj sem šel z doma zavil k Jakobu in se ga nalezil. Potem sem šel... Čakaj. Kaj pa če sem padel v jamo in tam umrl? Nalokal sem se žganjal, v pijanosti umrl in prišel naravnost v nebesa. Ampak šlo je s tako naglico, da smrti še z jezikom nisem občutil. Na jeziku čutim zdaj edino ležejo. Jepe, počivaj v miru. Mogoče ima gospod župnik ravno zdaj pogrebni govor? Tako, vidite, dragi farani, je končal Jepe z hriba. Živel je kot vojak in... Na pomoč! Vrček piva, na pomoč! Dovolite, vaša milost, da vam zaželimo dobro jutro. Tu je domača Halja, če bi hotela vaša milost zaradi kakršnega koli razloga pred zajtrkom zapustiti posteljo. Tu so vse priprave za jutranjo toaleto. Pardon, spet takoj namiliti vašo Pardon, lepo prosim, dragi gospodje, storite mi sile, jaz sem nedolžen. Ampak kaj pa mislite, pardon, zakaj bi hoteli storiti gospodu kaj žalega? Samo namilil bi vas rad, da bi vas potem opril. A mi ne bi mogli prej, kot me namilite? Pardon, povedati, kdo sem? Kako, da gospod, pardon, ne ve, kdo da je? Včeraj sem bil še Jepe z hriba, a danes, danes res ne vem več. Zelo me veseli, da je gospod tako dobre volje, da si mu ljubi uganjati šale. Zares me veseli, tako zares, kot mi je ime. Boga, če se vaša milost tako prestrašila. Nobena milost nisem. Kmet sem, če se prav spominjam. Jepe z hriba. Pošljite po mojo ženo, če me ne verjamete, ona vam to potrdi. Samo to vas prosim, naj ne privede seboj moj strah Erik. Pardon, če gospod dovoli, Erik je vendar tukaj. Pardon, kje? Je tukaj, slugo vaši milosti. Milost? Jaz nisem milost, jaz sem Jepe. Jepe, razumete? A frštenci? Odkar živim, nikoli nisem bil ne gospod, ne baron in ne milost. Odkar pomnim, sem bil zmerom samo kmet. Jepe z hriba. Bojim se, da je naš gospod Golago. Če dovolite, da se Erik prepriča, če gospoda ne
kuha vročica. Na pomoč za Petra Antoša! Lepo vas prosim, ne kričite tako. Vaš grad boste spravili po konci. Hitro po zdravnika. Ne samo enega, kar dva pripeljita. Povejte jima, da je gospod bolan in da fantazira. Ja, kako vam je? Kako se počutite? Me vaša milost sploh še pozna, pardon. Ne poznam več niti samega sebe. Pardon, kako naj bi mogel poznati vas? Ali je to mogoče? Kako žalostno je slišati te besede in gledati milostnega gospoda v tako klavrnem stanju. Kakšne čarovnije so zdaj vladale na našem nesrečnem gradu. Se vaša milost mogoče spominja se včerajšnjega lova? Nikoli nisem bil ropšic pri moji duši, da ne to vam presegam. Ribico ne rečem, ja, včasih sem skrivo mal jel kakšno ribico, ampak na zajce pa nisem šel nikoli. Milostni gospod ne mi verjame. Saj sem bil vendar jasni. No, dajte. Včeraj sem sedel pri Jakobu v gostilni in kolikor se še spominjam, sem tam popil pletenko žganja, kar me je stalo 12 krajcerov, če že hočete vedeti. Na kolenih prisegam vaši milosti, da sem bil z njim na lovu. Zdravnika sta že tu, hvala Bogu. Midva sva vseh bolezni zdravilca, midva sva vseh bolezni krotilca. Zdravilstva Sobadovi se naučila, za vse vaše tegobe imava zdravila. Bolnik prezlobiden, belega kruha, s tem vatom v ustih vse izbruha. Ljubezni nezmožnim vlivava nauke, premoče krvnim sadiva pijavke. Bolnika, ki se mu rektum zapira, tale lična priprava sklistira. Nogo odžagava stole napravo, sto večjo, če je treba, odžagava glavo. S tomkačem odpraviva anestezijo, da se bolniki nič več ne zgodijo. Midva sva vseh bolezni zdravilca, midva sva vseh bolezni krotilca, midva sva vseh bolezni zdravilca, midva sva vseh bolezni krotilca. Z neizmerno žalostjo sva pravkar zvedela, da milostnemu gospodu ni dobro. Pri moji veri, spoštovani gospod doktor, nimo dobro. Njegovo stanje je tako rekoč obupno, pardon, pa tudi žalostno. Pardon, obupno in žalostno mi je tako rekoč, pardonujte, ima ta gospod prav. Kaj pa vas muči, milostni gospod? Muči me žeja. Veste, v vsem tem žganju ni to nič čudnega. To se mi dogaja vedno, kadar se ga nalezem. No, če mi daste vrček piva, pa me pustite v miru oditi, lahko zaradi mene vse zdravnike obesijo. Verjemite mi, jaz ne potrebujem nobene medicine. Gospod kolega, zdi se, da so fantazmi in to v najhujšem stadiju. Kolikor hujši so, toliko prej jih bomo ukrotili.
sezite gospodu pod srajco in potipajte, kako mu tripa žila. Nič ne segajte, kamor doktor seže denarnici, takoj odleže pravi pregovor. Quid tibi videtur domine frater. Za Boga, kaj pa žežnjata? Zakaj pa ne govorita po naše? Pardon, če gospod dovoli, mu morava takoj odpreti žilo in spustiti slabo kri. Kolega, to je vročica, mogočna temperatura, napraviti bi bilo treba anamnesis. Mojster Erik, povejte nama, kako se je začela ta nesrečna bolezen? Milostni gospod je imel najprej grde in težke sanje. A, tako, sanje so zburkale kri in jo pognale do vrelišča. Potem pa so povzročile potres v kostnem mozgu. Animal brutum. Brutus et tu mi fili. Domentia paiatica. Alia jacta est. Dovolite, spoštovana učenjaka, kaj če bi skušali nesrečnega gospoda malo razveseliti? Kaj imate v mislih, mojster Erich? No, da bi mu nudili takoj vse, kar je imel vedno najrajši. Poganili mi mizo z jedmi in pijačami, kar je važno, kot so to razna vina in žganja. No, pri vsem tem pa bi godba zaigrala njegove najlepše pesmice. Najbolj veselo na svetu živi žlahtni gospod. Žlahtni gospod ima vsak dan god in ne šele ob letu. Njegova kri je pač plava, tak je grofovski stan. Leto in dan mu služi tlačar, pa tudi država. Mora se le roditi, pa si grof in baron. Grof in baron je za božji lom, ni se ti treba truditi. Grof samo je in pije in brez skrbi živi, kot v nebesih živi in se žive dni. Nanj Božja milost sije. To je vaša najljubša pesem, milostni gospod. Ja, kaj jaz vem. Pardone, je tu pri vas vedno tako veselo? Vedno, kadar ukaže vaša milost. Kadar jaz ukažem? Jaz da imam tako moč. Vi ste naš gospod in gospodar, vi nas preživljate, plačujete, vzdržujete. No dajte. Jaz, da vas vzdržujem. Vi, milostni gospod. In tudi vso to pevsko bando? Tudi. To je pa res čudno. A veste, da se prav ničesar ne spominja? To je zaradi vročice, milostni gospod. Vi torej pravite, da nisem jepec hriba. In seveda niste milostljivi gospod. In ni le, da ni moja žena. Ki je neki, gospod je vendar vdomec, vitver. Kako je torej, ni le umrla. Gospoda, spet napadajo ti zoprni fantazmi. Čisto navaden klik-klak.
In bič, kateremu Nile pravi mojster Erik, je tudi klik-klak. Samo klik-klak. Erik sem vendar jaz, milostni gospod. In Nile me ni poslala v mesto nakupovati. Klik! In nisem zapil vsega gostilni. Klak! Na vse zadnje še rogonosec nisem. Milostljiva gospa je vendar v večnosti. Tako, napočival mi je. Počasi začenjam razumevati. No prav, na tega kmeta ne bom več mislil, saj bo itak samo cunja in nič drugega. Ja, dobro. Če gospod, pa gospod. Samo to se mi čudno zdi, kako morajo pri človeku na take nenavadne misli, takele fantazije, takele klik-klak. Veselilo bi nas, če bi se hotela vaša milost malo sprehoditi po vrtu, mi bi pa med tem časom pripravili zajtrk. Kaj zajtrk? Pripravite tudi kosilo in večerjo, vse hkrati. Žrl bi. Ta bolezen me je stelala in moram se malo posiliti, da pride k sebi. In ne pozabi, Erik, da sem tudi zelo žejen. Ne bom ti rekel, Erik. Na vrt grem in tam si bom zate izmislil lepše ime. Tako, fantje, glejte, da bo vse v redu. Pozdravljam vas po nemško. Auf niemals Wiedersehen. najbolje, če je baron. Ima graščino in polje in oven flaško. In pije in komandira
sekira, saj je baron. Lahko ima 3 graščine in polno ritmotic. Lahko ima 3 konkubine in zmeraj od 5 šnic. Poln hram zlata in žide, le kam naj vse da. Po smrti nebesa pride in sedi zraven Boga. Po smrti nebesa pride in sedi zraven Boga. Lenoter, šlachtni gospod, tukaj je miza, pogrni se. Tukaj je flašek, v grlo zvrni se, za vas je na mizi vse polno dobrot. Le sem kaj, gospod baron, tu je želodec, nabaši se. Tukaj je duša, priveži se, zagode je tu vse zastonj. Vaša milost mi zasekaši mi, tukaj je ovce in vse dni sit, tukaj je ovce in polna. No gremo jesti in piti. Vaša milost, tu se res gospaska živi. Vidim, da je miza pripravljena. Vse je pripravljeno, naj vaši milosti dobro tekne. Prav, torej bom milostno izvolil. Max, klical te bom Max, tako si je imenoval moj posprednje crknje. Prosim, kakor je ljubo vaši milosti, s čim smo najprej postreči milostnemu gospodu? Milostni gospod si želi najprej košček tegale. Kaj pa je to pravzaprav, Max? To je nabulen kapun za milostnivega gospoda, tu je tanko narezana šunka, tam je zajčja pasteta, začinjena s čestom in lorbarjem, tu so klobase, tam so ribe. Čakaj, Max, ne tako na brr, kdo pa si bo vse to zapomnil. Tako počasi in po vrsti. Najprej, no pa začnimo s tem nabulanim kapunom. To je pa dobro. Znamenito. Zdravo za krščanski želodec. Kakšno vino želijo vaša milost? To moraš vendar ti vedeti, Max, katero vino najrajši milostno pijem. No, nikar ga ne škečkaj. Za žejo pijem najrajši pivo. No, pa daj sem to renjsko. Foj, to je jesih! A nimaš nič boljšega? Boljšega, seveda vaša milost. Izvolite, tu je sherry vino, Malaga, tam imamo Merlot, tam pa še Madeira. Daj mi to Mađero. Ta Mađera ni slaba. Kar pri njej ostane. Čujte, povje, vsakokrat, ko pijem, mi morate nazdraviti.
Razumete? Dajmo, poskusimo. Pozor, zdravica! Mi vsi smo iz pivskega foha, v naši grike suša, na zdravje. No, kaj pa je to? A nimate nobenega glasu? Ano, dajmo, glasneje. Pozor, zdravica! Mi vsi smo iz pivskega foha, v naši grike suša, na zdravje. Ja, pa to ni nič. Še glasneje. Ano, dajmo. Pozor, zdravica! Mi vsi smo iz pivskega foha, v naši grike suša, na zdravje. Ja, to bi šlo. Odkot pa imaš ta prstan? Milostni gospod so mi ga izvolili milosto podariti. Tako? Jaz, da sem ti dal ta prstan? Daj, pokaži. Pokaži. Kar nazaj mi ga boš. Kaj misliš, da se takile prstanje razdaja kar tako meni nič, tebi nič? Hej, lakaja, sem tudi vama kaj podaril. Naj bom že pregledal in pretipal. Sluga naj dobiva plačo in hrano, ne pa daril, jasno? Ta prstan je vendar nekaj vreden. Ne, dragi moji, tako pa ne. Ne smete izkoriščati slabih trenutkov milostnega gospoda, kadar je v rožicah. Seveda, kadar sem nadelan, bi dal hlače zriti, ko pa to prespim, hočem spet se nazaj, razumete? Spet lezijo vame ti vaški fantazmi in pozabljam, kdo sem. Moram piti, da preženem bolečino. Ajla zdravico! Mi vsi smo iz pivskega foha, v naši grike suša, na zdravje. Tako, prijateljčki, da boste videli. Če vam zvečer kaj podarim, mi morate zjutraj vse vrniti, razumete? Bi se vam prileglo, kaj da bi obdržali? Na kaj bi tako čez nekaj časa postali bogati? Polenili bi se in kar smrdela ved brez delja. Povem vam pa še nekaj, dragi moji. Enega od vas bom dal takoj, ko se napijem, obesti. Pa zakaj bi nas ti gospod? Zakaj? Za strah drugim, da bodo vedeli, da nisem tako osel, kot si mislijo. Imejte usmiljenje z nami, vaša milost. Na koleni vas prosimo, vaša milost. Vaša milost sem, vaša milost ja, gobci polni komplimentov, znotraj pa čisto drugače. Govorite vaša milost, ja, mislite si pa vaša zabitost? Toda je pes riba ni tak štor, da tega ne bi razumel. Spet lezijo vame ti fantazmi. Dajmo, sem tisto sere vino, ali kako se mu že pravi. Tako, zdaj pa vstanite, svojat lakajska. Ko se najem in napijem, bom premislil, koga od vas najprej obesi. Najprej se hočem pozabavati. Alo, zdravico! Ko vtakneš ta svoj smrček, preljubi svoj vrček, ko skoči mi srček na zdravje. Ko krpavica zmanjka, se več ne taka, nič na zdravje. Razen rokavje, videna Kaj pa je zdaj to, kozli neumni? Kor mi bo kazil dobra volja, ga dam obesiti brez premišljega. Alo, zdaj pa veselo. Alo, bokaj! Mi vsi smo iz pivskega foha, v naših grlih je suša, na zdravje. Dobro, da sem se spomnil, kje pa je oskrbnik. Zunaj, vaša milost. Sem naj pride, ne pridi prav. Alo, zdravico! Mi vsi smo iz pivskega foha, v naših grlih je suša, na zdravje. Kaj želi vaša milost? Vam pa gledaš, lisjak, oči me glej, kadar govori z mano. Obrni se gospodu, njega glej ti pravi. No, kaj, molčiš, ne snaga.
A ne veš, kdo sem jaz? Vem. Veš. In kdo si ti tudi veš? Oskrbnik njegove milosti gospoda barona sem. Ti da si oskrbnik, ti bik, ti si zlodej ljub. Dovoljenjem ti milosti gospod. Kaj s dovoljenjem? Kaj si imaš ti dovoljevati? Ti mora vseh kmetov deželi, ti mrha mizerna. Za dovoljenje vprašaš takrat, ko kradeš gospodu? Max, naj bik pove, kakšno plačo dobiva. Povej, kolikšno plačo dobivaš. Saj sami veste, 50 dolarjev na leto. 50 dolarjev! Takoj boš visel. Visel boš, pravi gospod. Saj vrna ni mogoče, da bi za celoletno težko in zvestno delo dobival manj. V resnici, milostni gospod, to res ni mnogo. Prav zaradi tega bo visel. Letno ima samo 50 dolarjev, reveč. Ja, kje pa je potem dobil denar za ta suknič, a? Za te srebrne gumbe in za te prstane in za dišave, ki se širijo okrog njega, a? Kje je dobil denar za vse to, vprašam? Se to plačujem jaz, Bože. No prav, naj bik pove, odkot ima denar za vse to. Hitro bogaj ali pa na vislice. Zanesite mi, usmilite me, saj zaradi moje boge žene se me usmilite. Ti imaš ženo? Pa še čedno? Čedno? Prav, naj bo vdova, takoj da boš obiskal. Ti beštja, zame in sploh za vse kmete si poznal edinale bikov kojn. Spet me napadajo ti fantazmi. Dajmo, hitro na nekaj, vrnimo. Zdravico. Mi vsi svoj spevskega foha, od naših grlih soša, na zdravje. Sam posnema smetano, gospodu pa pušča, oprostite izrazu, drek. Če bo šlo tako naprej, bodo kmalu oskrbniki, gospodje pa oskrbniki. O, ne. Nikar ne misli ti prašič za gamani, da boš mene prevaral. Ne, to pa ne. Zakaj? Jaz sem kmet. Moj oče je bil kmet in moja mati. Že spet fantazija. Hočem reči, naš oče Adam in naša mati Eva sta bila kmeta. To bi gledala, ko bi zvedela, da se je v njunem potomstvu znašla taka mrha. Takoj obesite ga, ljuba, odpredite ga. Dovolite vašo milost, če ga obesimo, od česa bo živela potem njegova žena? To pa pravi, da mora živeti. Obesimo tudi njo. Toda, ta žena je kar lepa, milostni gospod. Prijetna, čedna, pa tudi simpatična. Česa ne poveš? Tako bi rekel Max, da jo rad vidiš, ko se toliko poteguje za njo. Glej, tudi oskrbniki ima rožičke. Dobro, pripelji mi jo, da vidim, kakšen okus imaš. Kaj gledate, mrhe lakajske? Halo, vrsto! Tresite se! Tresite se, kadar govorim s vami! Jaz vam že pokažem, gnide! Zdaj, ko sem gospod, bom postal železen glavnik. Vsemu svetu pojdem lase in brez pardona iščecem vse gnide in uši in stret. Na svetu bo spet red in mir, če pa bo še kdo delal svinjarije. Da brcnemo red in marš na vešala. Jaz vam še pokažem. Gnide, praveži, tatoj. Mislim, če je treba cel svet in naj se guga. Se je vaša milost udavila. Vaša milost, ne pozabite, saj ste še poln. Mame se mi zavrtela. Dajte mi kaj močnega, da pridem k sebi. Maš zdravico. Mi vsi smo iz pivskega foha,
od naših grlih je suša, na zdravje. Tu je oskrbnikova žena. Ni slava. No, daj prinesi stol. No, kar sedi, punčka, kar sedi. Na uslugo, vaša milost. Mi boš res vse na uslugo. Če gre za milostljivega gospoda, sem mu bila in mu bom tudi zmerno dana služabnica. Če gre za gospoda, ja. Če pa gre za Joške, pa ugotavlja, da imaš dvoje prav. Samo da li je, vaša milost? Nobenega ne vidim. Kaj pa ti zijaš? Se mi zdi, da si ljubozumen, a? Trese se kot kura pod petelino. Nič ne maraj za. A boš nocoj spala z gospodom? Če gospod ukaže. Pa kaj kar naprej škiliš, tja? Mat, zavaruj se me. Tebi je greh telesnega užitka najstrožje prepovedan. Imaš mogoče kaj proti, če nocoj našemu skrbniku nasadim rožičke? Kaj neki, milostni gospod, saj vem, da je skrbnik vedno počaščen, kadar mu gospod izkaže to čast. No prav. Poslušaj me, punčka. Dobro se najej in napij in pripravi, kaj ti čakate. Na zdravje, milostnega gospoda. Na zdravje. Punčka, a bi rada, da ti kaj zapolje? Joj, to bi bilo veselje in tolažba, vaša milost. Veselje in tolažba pride potem. Najprej bomo peli. Ko se bo imelo, ljubico debelo, bo vesela. Koliko bo okroglo, lepše se bo moglo, koliko bo joškato, manj nam bo oblata. Nas bo prav veselilo, ko se nam bo postelj zavalnila. Imam pa tudi svoja načela in svoje razvade. Zato si vzemi k srcu tale pot. Stvar, ki se mi na tebi najbolj dopade, sem jaz. In tisto, kar najmanj kdo Tako, zdaj pa na delo. Milostni gospod, tako rada bi preše zaplesala z vami čez dne. Krucen, ali to je misel? Nor sem na muziko, nor sem na plesa, ala muzika. No, hvala Bogu, zadnje čase že bil. Dovoljenja, milostni gospod, ta komedija presega že vse meje. Tako idemo. Kristjan Frederik, prosim, odnesite tega pijanca. Lepe reči sem slišal od tebe. Vaša milost verjame temu pijancu? Če se štejem vse, kar mi daješ ali pa ne daješ, mu pač lahko verjamem. Prav, to da dovolite me, da tudi jaz nekaj povprašam. Povedaj. Kaj imate z mojo ženo, ko jo tako pogosto obiskujete?
Doslej sem bil sicer ponosen, ker mi je milostljivi gospod izkazoval to čast. Pa si poslušal za vrati? Sem, pa ne samo danes. A ne? A ja? Tako tudi vem za ljubezljive imena, ki jo dajete moji ženi. Venera iz Penerojena, Jagodica sladka, Hruška medena. To se pa samo tako reče, no. Pa recimo, da te nisem nič vprašal za stran dohodkov in da... Prav. Jaz vam bo tudi v prihodnje zvesti služabnik. Lepo je živeti, ko ni ohrnije, ko ni ribarije in ni fovšije. Se tam glej, se bratovsko pije, se tam glej, roka roko mije. Če baron svoje ovce striže, malo volne krade še oskrbnik. A ker sta oba za bolj mile viže, kdo bi tu zganjal vik in krik? In če ima oskrbnik lepo ženo in se z njo posladka še baron, imata med seboj tako urejeno, da vse prikrije gospodski bonton. Lepo je živeti, ker ni ohrnije, ko ni ribarije in ni fovšije. Ker ni nobeden požrešen in ohol, kjer se ne kregajo, imajo vsi dovolj. Zdelo se mi je, da lajajo psi.
pa nič. Pijana muha. Kakšen moški je sploh, ki je možat? Če ima krajcar od krčme do krčme tava. Briga ga, kje spi, ali je v gatah ali brez gat. Še mižnar je boljši kot domača pijana krava. Zdaj slišim že travo rast. Ja, tako kot prej z lajanjem. Še znorela bom. A kaj sem že rekla? Aha, da jaz umiram od strahu, on pa gotovo smrči v kakem blatu. Zopet ran Božji, s mano gre pa res koncu. Skuham si čaja, morda mi odleže. Kaj vidijo moje oči? Ti mrhanič vredna, ti brašična žrti, ti zmuzne potepinsko, ti... Max, lakaja, dajte mi steklenico seri vina. Lepo čakaj, ti bom že ustrojila hrbet, pa boš imel seri vino. Sakrament lakaja, kaj pa je to, kje pa sta? Ja sem tu, a kje si bil ti, zlodej? Kaj se to pravi? Kdo je ta baba, odkot se pri tebi? Ti lupti, me ne poznaš več? Nikar mi ne kokodaj se na ušesa babura vrešča. Kaj? Na kolena hudičev, kaj skaži gospodu Čapu? Ježiš, od silnega žrtja je znoru. To sem vendar jaz, Mile, tvoja žena. Že spet me napadajo ti frontali. Že vem. Dajte mi steklenico mađere, takoj bo prišlo. Kaj? Ta lup se mi še posmehuje. Kje pa je oskrbnikova žena, srnica moja? O, ti razbojnik, ti lup razuzdani, ti porivač nenasitni. To baba bom dal takoj obesit. Glava me boli, ona pa kar naprej žlobudra. Glava te boli. Čakaj, še bolj te bo bolela. Glava, pa še ga učim kozih molitvic. Glava, Na višnice z njo, na višnice. Na višnice spadaš ti. Kam si dal denar? Kje si ga zašel? Na pomoč, kdo me bije? Pa kdo? Mojster Erich in tvoja žena Nile. Nile, že verjamem, da si ti. Samo povej mi, žena, kdo sem? Jadura, zlodej, lup, baraba, mrha zagovedna. Se pravi, da sem res doma. Samo povej mi, žena, kje sem se znašel? Kje? Na gnojišču, kamor spadaš. Na gnojišču? Lej, no, na gnojišču. Meni se je že pravkar zdelo, da imam na rokah prstane. Hej, duš pa so le kravjeki. Bi povedal že enkrat, kje si bil tako dolgo? Žena moja, saj mi ne bi verjela. Si bil v mestu ali ne? Kje je sladkor, milo, poper in vse drugo, kar sem ti naročila? Veš, žena, do mesta nisem niti prišel. Nisi prišel v tolikem času. Ja, kaj pa si potlej prišel? V raj, žena moja, v raj. Tako? Zdaj se boš norca delal z mene. Ne delam se norca! Če takoj ne poveš, kje si bil, jih dobiš po grbi, da jih boš do sodnega dni čutil. Povej, kaj si imel s tisto
bablico, kateri si pleteničil. Priznaj, drugače. Se bom priznal, samo obljubi mi, da me ne boš več tepla. Najprej povej resnico, potem bomo pa videli. Veš, žena moja, kakor je res, da se imenujem Jepes Riba, resnično ti povem, da sem bil v raju, tam pa tam. Nekaj! Je tu doma nekdo, ki mu pravijo Jepes Riba? Je, tu je doma Jepes Riba. Si ti njegova žena? Nažalost, sem res. Nažalost, vidite, spoštovana vojaka, kakšno ženo imam na grbi. Če si ti Jepes Riba, boš imel kmalu na grbi še kaj drugega. Še pa takega. Si Jepes Riba ali nisi? Bojim se, da sem. Pravzaprav pa sam ne vem. Ne poskušaj se pretvarjati, ali je to tvoj mož ali ni. Ja, kdo pa drug, spoštovani gospod vojak? Za Petra možih, kaj pa je spet na pokal? Notri! Prikloni se, pozdravi in izreci spoštovanje visokemu sodišču. Ponižno se klanjam, visoki gospod sodnik. Kako se imenuješ? Jepes Riba. Tako mi vsi pravijo. Dovolite, spoštovani gospod sodnik, da mu zastavim kar takoj pomembno vprašanje. Spoštovano in visoko sodišče, obtožujem tega človeka. Prvič, da se je tajno pretihotapil v grad in se izdajal za gospoda barona, čeprav mu ni niti malo podoben. Drugič, da je grobo ravnal z grajsko služinčadjo, je grobo žalil in pošiljal na vislice. Je vse to res? Imaš kaj povedati svoj zagovor? Ja, kaj naj vam rečem, gospod sodnik? Ja, kazen že zaslužim, to da samo zaradi denarja, ki sem ga zapil. Priznam tudi, ja, da sem bil na gradu. Kako pa sem prišel tja in kako tam, to vam pa res ne morem povedati, ker res ne vem. Kako da ne veš, bil sem pijan kot čep. Visoko sodišče, obtoženi priznava, da je bil pijan kot čep in da je v pijanosti zagrešil omenjeni grozoviti zločin. Visoko sodišče, to, kar navaja moj velespoštovani gospod kolega, se mi ne zdi dovolj utemeljeno in priznati moram, da je zame precej nejasno in zato tudi nesprejemljivo, da bi se neumen kmet mogel pritihotapiti na grad in kar je še bolj čudno, da bi se mogel izdajati za gospoda barona, ko pa mu ni niti najmanj podoben. Vidite, tako je, vidite, kako bi mogel za ruka kmet kot sem jaz narediti kaj takega. Visoko sodišče, domnevam in celo prepričan sem, da je to naredil lahko le nekdo, ki je pametnejši in bistrejši življenjski sovražnik tega neumnega kmeta. Upam, da bo ta neumni kmet oproščen vsakršne kazni, ker v resnici ni ničesar zagrešil. Visoko sodišče, to, o čemer je govoril moj
Spoštovani kolega, so samo besede, ki jih ne gre jemati resno. Ni važno vprašanje, če je bil to on ali kdo drug. Gre za fakt, da je obtoženi že vse sam priznal. Izrekam razsodbo. Jepes riba, sin Nilsa Sriba in vnuk Jepeja Sriba je po pričevanju zapriseženih prič in svojem lastnem priznanju kriv, da se je tihota pil na baronov grad, da se je prisvojil baronova oblačila in da je grdo ravnal služabniki. Obsojamo ga prvič na smrt za zastrupitvijo, drugič na obesenje in tretjič na takošno smrt. Visoki gospod sodnik, a kakšna pomilostitev pa ne pride od Ne, nikakor. Pa bi mogel dobiti vsaj malo žganja. Potem bi šel bolj korajžno v smrt. Poslednji želji obtoženca se ugodi. Na zdravje, gospod sodnik. Na zdravje, Jepes Riba. To dobro je, gospod sodnik. Povejte mi, gospod sodnik, ali ga res nikoli ne bom več crkal? Ne, Jepes Riba. Gospod sodnik, ali se res ne bi zmenila za kakšno pomilostitev? Ne, Jepes Riba. Ni več možno, je že prepozno. Zakaj prepozno? V žganju, ki si ga pravkar spril, je bil strup. Strup? Strup, da sem že pil. Strup. Kaj pa potlej že moledujem? A veste kaj? Pišite me nekam, se veste kam? In me opici pa me poljubita tja, ali pa še ni. Sploh pa vsi ven, odstranite se. Ven. Če že mora človek crkniti, ne crkne v mir. Tako bi moral zadnje minute svojega življenja preživeti s valoti. No vidiš, Nile, še poslovila se niso. Kolikokrat sem se s teboj hotel kaj malega pomeniti, pa nikoli nisva prišla do tega. Ti nekako nisi hotela. No, odpustiva si, kar je bilo. Da ti bo hudo, da nekajkrat če dihne za slovo, drugo te lepo zabijejo in gor na Britov poneso. Tvoj spomin, če nekaj spijejo in se razidejo temo, ti bo spodaj manj tesno, da te nikdar ni bilo, da te nikdar ni bilo, da te nikdar ni bilo. Uspavani Brašek je napravil svoje. Zdaj bomo zaigrali komedijo do konca.
Priznati moram, da mi ni tako všeč kot z početka, ker ne vem pri moji veri, koga tu vlečejo za nos. Njega ali? Za mojega Krištofa, iz ostankov pa naj Marta dobi kapo. Kot na vse drugo vlejtera boste dobro skrbeli za mojega Šarca, kajti to žival sem imel rad kot brata. Če ne bi bil mrtev, bi ti povedal še marsika. Kaj je zdaj to? Slišim govoriti mrtvega? Boj se, Nile, nič hudega ti ne stori. No, ampak moj najdražji mož, kako moraš govoriti, če si mrtev? Sam ne vem kako. Da poslušaj me, žena, zasuči se in mi naglo kot blisk prinesi za $8 žganja. Ajde, bolj žen sem kot prej, ko sem bil še živ. O, ti mrcina, ti govana nasitna. Ja, kaj nisi še dovolj popil? Bi še zdaj žlampal, ko si mrtv. Jezik za zobene snage in brž požganico. Če tega ne storiš, bom vsako noč vratne pocitraj strašil po tvoji kući. Nič, več se ne bojim tvojega mojstra Erika, saj ničesar ne čutim več. Nehaj, do smrti me boš pretepla. Poslušaj, ženska, ne smeš ga več tepsti. Nevina ljubo smo oprostili tvojega moža, krivde in ga obsodili na življenje. O, prečastiti gospod, kar pustite ga viseti, saj ni vredno, da živi. Ti smi pa prava coprnica, stran se spravi. Sicer bomo obsodili še tebe. Prečastiti gospod sodnik. Ali sem res popolnoma živ, ali samo strašim potem spet. Popolnoma živ si. Kaj ti pravica, ki te je obsodila na smrt, te lahko tudi obsodi na življenje? Tega pa ne razumem.
Zdi se mi, da sem samo prikaz. Ti buča. Saj to je vendar tako preprosto. Tisti, ki ti neko stvar vzame, ti jo lahko tudi vrne. Ja, ali smem poskusiti gospoda sodnika preprosto opisati? Pa bomo videli, kako se ga spet lahko ugodi. No, to pa ne gre, saj vendar nisi sodnik. In rajši ne razmišljaj o tem, Jepe. Pomiri se in pridi mi povedati, če te bo žena spet pretepala, da vaju bomo oba poučili. No, tukaj imaš $4, da se malo poveseli. Hvala, gospod sodnik. In ne pozabi spiti kozarček na moje zdravje. Brez skrbi, gospod sodnik. Živel sem pol stoletja. Toda v vsem tem času nisem doživel toliko kot zadnjih 2 dneh. Nekaj teh presnetih reči moram res premisliti. Torej, ko sem šel od Jakoba, sem zaspal. Ko sem se zbudil, sem bil baron in se znova do mrtvega napil. Prebudil sem se na gnojišču v upanju, da se mi bo povrnilo moje baronstvo. Toda spoznal sem, da to ne gre tako zlahka, kajti žena me je prebudila z mojstrom Erichom in me vlekla za lase brez najmanjšega spoštovanja. Ko sem prišel v sobo, sem letel ven z glavo naprej, tam so me obkolili policaji in me pri priči obsodili na smrt. Ko sem bil mrtev, so me obesili, ko sem visel, sem spet oživel, in ko sem bil spet živ, sem dobil $4. Ja, takšna je zgodba. Kako pa se je vse to moglo zgoditi, pa prepuščam v premišljevanje sebi in vam. Pošteno ga je kroj.